Pozdravljeni, moje ime je Andrej Filip, sem vodja maratona po dolini Krke. Danes, v nedeljo, od sadne nedelje v aprilu, bomo organizirali že preko 30. rekreativni maraton po dolini Krke. Tradicionalno prireditev, ki se odvija startom v centru Novega mesta na Glavnem trgu in potem z dvema trasama. Krajša trasa v dolžini 35 km, ki poteka iz Glavnega trga preko Bršljina, Prečne, Straže, Soteske, tam zavijamo levo na Podturen, tam spet zavoj levo na Dolenske Toplice, Vavta vas in nazaj v Novo mesto, kjer je cilj malega maratona na Glavnem trgu. Veliki maraton pa se nadaljuje po poti na Zajdlovo cesto, na to Mačkovec, Otočec, Draga, potem Maharovec, Šentjernej, potem Gorelni vrh polje, Orehovica, Mokro polje, Rateš in nazaj preko Žabje vasi na Glavni trg. Ta maraton je v dolžini 76 km, je že malo bolj zahteven, ne samo zaradi dolžine, ampak tudi zaradi krajših vzponov, ki so na tej trasi, predvsem vrh polje nazaj preko Rateža. Pričakujemo, da se bo udeležilo okoli 400 rekreativnih kolesarjev, vsaj vreme nam danes ni najbolje služilo, zjutraj še padalo, tako da mnogi, ki so iz drugih krajev, recimo iz Ljubljane ali pa Zahodne Slovenije, so se odločili, da ostane raje doma, ker tam še vedno pada. Pri nas na Dolenjsko malo pa, kot vedno, se potem razkadi, veliko krat smo že imeli dež na štartu, potem pa, ker bi sam maraton ni bilo pa v redu vreme. Na samem maratonu nam je najbolj pomembna varnost. To je glavna stvar, seveda druženje, da se čim več ljudi ukvarja s kolesarstvom, vendar varnost je naša najbolj pomembnejša stvar, da vsi kolesari, ki se udeležijo maratona, pride na cilj varno, srečno in zadovoljno, da ni poškodb, saj na štartu so vsi seznanjeni s tem, da morajo voziti po cestnoprometnih predpisih in da so v normalnem, udeleženci v normalnem prometu, tako da naj bi bilo vse ok, vemo pa, da se zmeraj še kaj zgodi, tako da imamo tudi za to poskrbeno, imamo rešilna vozila, doktorje in ostale ljudi, ki varujejo traso z motoristi, redarji in tudi policijska vozila. Na cilju vsak udeleženec prejme spominsko medaljo ter reklamna darila kolesarskega kluba Adria Mobil. Vsak dobi tudi topel obrok, golaž in pa pijačo. Na samem progi pa je poskrbljeno za okrepčila in sicer v malem maratonu imamo okrepčila pri gostilni pri Hendriku, na velikem maratonu pa na kmetiji Košak, kjer jih kolesari pričakajo izotonični napitki, ploščice energijske in pa tudi nekaj mesnih dobrot. 20 minut še do štarta, torej lahko se ogrevate po našem tlakovanem novomeškem Glavnem trgu. 13 minut še do štarta letošnjega maratona po dolini reke Krke, torej 13 minut, kot kaže organizatorji, še zmerne prijave. Prijavite se mlajše 14 let. Nekaj trenutkov imate še na voljo, sicer pa lahko se že počasi pomaknete proti štartu. Thank you.
Thank you.